Si bomo postiskala malo. What? To je ful čudno, da kažem. Lubenica. Očke. Pridi, ja, pridi k meni. Nimam hrane, ampak pridi. Honey, I'm home. Po 2 tednih doma pa še malo ta prave narave. Se grem pa prilizovati mačko, ker me ne mara po 2 tednih. Sem mu kupila par pripoljškov. Da ga najdem zdaj. Češnja bo počasi za jest. Malo še. Straži svoje rožice. Ha? Pridi. Poj. Pridi še, pridi. Si bomo postiskala malo. Obvezna oprema doma. Croksi. What? What? Ok. To je ful čudno, da kažem. Ne reč bi si vse popula stran, samo bom počakala, da vidim, če se bo še začelo ono bolj na debelo lupiti. O, je prišel na obisk. Liga, lepotko moj. Jo, imaš tepo? Cutie, cutie si. Ja, tako, au! Lej. Wow, Felix, hvala za nov lukno. Hvala. Zdaj dobiš pa priboljše, ko si mi lukno naredil. Smo že prijatelji, ali kak? Smo že prijatelji. Padlo je. Ne, tu je. Lubenica. A za danes bo? A za da pa. Te pa treba unta v hladilnik dati. Ni bilo... So bile sirovke šunko, samo sem vseeno bi vzela, ko sta taki lepi bile. Sem se odločila, da naredim rižoto z kozicami in bučkami. Tako da si že pripravljam. Kozice kupim v Hofru, ker so že začinjene. To je približno, mislim, da je za 3 osebe. Malo čebule, bučke in riž. Bom pokazala pol postopek. Torej dodam olivno olje. Kuhalnica, najbolj stara in najbolj oguljena kuhalnica je najboljša. Najprej bom dala česen. Čisto na hitro ga prepražim. In že kar dodam čebulo, da česen ne zagreni. Dodam bučke. Bučke rada malo prej popečem, zato da imajo oni okus bolj, kot da so pečene in ne samo kuhane. Nikoli ne škodi še malo dodatne čebule. Ok, uspelo mi je najti sopo poper. Bom še pol dodala malo začimb, ko bom že dodala riž, imam bolj občutek, koliko je treba dati.
kozice so pa že itak začinjene in bojo tudi dale nekaj okusa. Mislim, da je caj, da dodam riž. Jaz si naredim prostor, ker ga hočem čisto malo na hitro popražiti. Zakaj treba riž malo popražiti, nimam pojma. To sem pač videla pri različnih kuharskih youtuberjih. Zdaj, če delaš rižoto na ta pravi način, se v bistvu kuha tako, da se zaliva sproti, ne damo naenkrat vseh tekočin v posodo. Izgleda je dobro. Torej, kozice so ful hitro popečene, približno 30 sekund na vsaki strani. Bom dala malo na manj, zato ker so zmrznjene in da ne bo špricalo preveč. To pa res dobro izgleda. Torej, minuta oziroma pol minute do minuta, da se zapeče na eni strani. Torej, jaz kar vsako posebej obrnem. Se mi zdi boljš, ker nočem kjer spustiti. In pol še na drugi strani približno pol minute. Tako na približno dodam malo masla. Če ne bi bile že začinjene kozice, ne bi dala toliko, tako pa že imajo neko omakico od svojih začimb, tako da bo dosti toliko. To bom zdaj dodala v moj rižoto, tako da vas malo premaknem, da se bo še kuhalo vsemi temi sokovi od masla in kozic, da se infuza v riž. Premešam. Ko je rižota končana, dodam kar konkretno parmezana, nič ne tehtam, pač na približno in ko zmešam, vidim. Izgleda kul. Dan sem se zbudila ob 6, zaradi sem imela nočne more in sem se ful slabo počutila in sem rekla, da bom šla v fitness, ampak nisem imela dosti energije, ker bom danes delala noge. Tako da sem se odločila, da naredim en HIIT workout, torej visokointenzivni trening, okoli 15 minut tukaj na stopnicah. Se mi zdi dobra telovadba, ker lahko vsak lahko najde kakšne stopnice in se jih da dobro izkoristiti. Let's go! In še rada bi pokazala to torbico, ki mi jo je kupila moja draga Andreja. Je v bistvu za laufanje ali pa pohodništvo, karkoli, pač za res one osnovne stvari. Jaz imam ključe, labelo. Ker snimam s telefonom, imam tukaj liste, kaj moram delati. Ono old school, kire vaje bom delala.
politek slušalke in to je to. Mens hna tråd. Zdaj grem pa še malo hoditi, dokler bo še vreme dopustilo. Je začel padati dež.